mi je tudi razbila rožo na glavi. In potem so začali se tevi tudi fizični napadi na mene, ki jih je ona izvajala. Se pravi, ko je ona dobila, sin je že dobil slovensko državljanstvo, ker sem ga posvojil, takoj sem to vse uredil, ne, je ona dobila stalno bivanje, od tistega trenutka ni bila več žena. Jaz za njo nisem bil več pomemben. 9. je šla na policijo, dala za mene lažno prijavo, ne, izmišljeno, policija je naredila zapisnik, je pa zapisnik zdaj podlaga za pravljice na Vsevednem centru za socialno delo. In kadar mi je hčerka napisala, tata te pogrešam, tata te imam rada, je vse zbrisala. In naš center za socialno delo, ki je lahko rečem friz, da so psihiči, ne, psihiči, čisto krvni psihiči. In delujejo na podlagi pravljic. Sploh jih ne zanima ne resnica in niti jih ne zanima pravica otroka do očeta in dobrobit otroka. Evo, tudi jaz bom povedal svojo zgodbo, žalostno, v kateri trpi najbolj otrok. Moje ime je Rajko Mužič, prihajam iz Nove Gorice in zgodba je pa taka. Jaz sem leta 2014 odšel na Kubo za poslovnimi priložnostmi in tam pri drugem obisku sem spoznal sedaj bivšo partnerko, s katero sva v nadaljevanju tudi dobila otroka, hčerko. Na Kubi sva skupaj odprla tudi lokal, ki je dobro delal, v katerega sem jaz investiral 10-15 tisoč evrov. In tako da sem partnerko in njenega sina, ki ga je imela iz prvega zakona, povlekel iz doma, kjer je prej živela. V bistvu živela je v enem domu, ki ni primeren za bivanje. Niti prašiči ne bi živeli tam, kjer je ona živela. V eno stanovanje, malo luksuzno, kjer smo vsi trije skupaj živeli. Dokler nismo dobili še našo hčerko. In potem smo tam vsi štirje skupaj živeli, ne. Hčerka se je rodila januarja 2017. Bil sem prisoten na porodu, niso me pustili pač po njihovi zakonodaji, ne moreš biti zdraven, ko rodim, a sem čakal pač na hodniku. In po 20 minutah sem že videl mojo hčerko. Žena je temnopolta, jaz sem belc, hčerka je, bi se reklo, kot da bi bila belka. Prav malček mulatkine. Res čudovita, ne. In tako je začelo naše skupno življenje. Potem sem začel jaz pripravljati, da bom vseh pripeljal v Slovenijo. Prvo smo prišli jaz in žena in hčerka, smo se tu poročili v Sloveniji in smo se potem nazaj odpotovali na Kubo. In ko je pred krizo, to krizo COVID, smo se odločili, da bi bilo najbolje, da lokal zapremo, prodamo in se vrnemo vsi skupaj v Slovenijo. Problem je bil sin, ker sina ni tako enostavno pripeljati sem, ker ni moj sin, ne. Je sin partnerja od bivše, od prejšnjega, izvenzakonskega razmerja. In tako sva jaz, žena in hčerka uredili vse papirje in smo prišli v Slovenijo. Prvo jaz in potem še hčerka in žena za mano čez par mesecev. Ko je žena bila tukaj, je bilo vse v redu, vse okej. Nobenih nikoli nobenega krehanja, nobenih kakšnih problemov, da bi imeli mi. Jaz sem delal, smo živeli v najemi, nismo bili milijonarji, normalno smo živeli. In v tem času zakona je ona se začela ukvarjati tudi z YouTubeom. Je influencer na YouTubeu. In v letu 2024 je začela prejemati tudi prve dohodke. V januarja 2024 se mi zdi, da je prve dohodke začela prejemati. Med tem časom smo smeraj mislili na sina, ki je bil na Kubi, katerega sem tudi jaz financiral, da je še zmeraj bil v tem luksuznem stanovanju, plačeval vse, ker sem bil edini, ki sem prejemal dohodke. In ko je prišel čas,
in smo vse papirje pripravili, ne, to je bilo ogromnih papirjev, ogromnih stroškov, da sem vse to pridobil in ga uspel med času COVID-a pripeljati v Slovenijo. Je pač tudi prišel v Slovenijo, ne. To je stalo par tisoč evrov, ne, da sem vse to pripravil. In imel je 17 let. Se pravi, en Kubanec, ko pride v Evropo pri 17 letih, če mu ne urediš vseh papirjev, ko je treba, bo zmeren tujec in bo omejen samo na Slovenijo. Ne bo mogel iti nikamor s kubanskim potnim listem. In sem rekel, ker sem ga že od 9. leta imel kot za sina, v bistvu sem mu nudil več kot svojim lastnim otrokom. Ker iz prvega zakona imam dva sina, ki sta že velika, eden živi v Londonu, eden živi tle v Sloveniji. Sta preskrbljena. Sem rekel, njemu sem več pomagal kot lastnim otrokom, ne. Kaj zdaj narediti? In sem se odločil, da ga bom posvojil. Ne. Do 18. leta sem imel čas to narediti in sem res naredil. Smo se dogovorili, smo se usedli, imel sem ga, kot sem že rekel, za sina, ravno sem ga, vse sem mu dal, kar sem imel in tudi rad sem ga imel. In sem ga posvojil. Istočasno, ko sem tu posvojitev naredil, je tudi partnerka dobila stalno bivanje v Republiki Sloveniji. Ne vem točno zdaj po mestih, kako je bilo, je bilo več ali manj istem letu. To je bilo leta ne vem točno zdaj, kjer leta je bilo, 22, 21, ali 20, ne, 22 se mi zdi. Se pravi, ko je ona dobila, sin je že dobil slovensko državljanstvo, ker sem ga posvojil, takoj sem to vse uredil, ne, je ona dobila stalno bivanje, od tistega trenutka ni bila več žena. Jaz za njo nisem bil več pomemben. To se je poznalo tako pri komunikaciji, ko so prihajali prijatelji na obisk, mi je začela žaliti, poniževati. Sem rekel, to nekaj ne štima, ne. In potem tudi intimne odnose nisva več imela. Ona je zmeraj, enkrat ti boli glava, enkrat te boli rit, enkrat te boli hrbet, enkrat te boli tu, enkrat ni na voji. Zmeraj je bilo ki, ne. Zmeraj je bilo ki, a pa si je nekje ujezila, če nisem to kakšno stvar kupiti, ne, je že bil cel teden tihi teden, ne. Sploh ni spregovorila nič. Hitra jeza in takoj je zamirila in veliko sovraštva je kazala, ne. In jaz sem tudi večkrat potoval v tujino zaradi službe, tako da je iskala samo napake. In človek trpi 1 mesec, 2 meseca, 3 mesece, 4 mesece, ne, nič. Prosiš na lep način, na tak način, na drugačen način, zmeraj nič. In potem sem res, kot sem še vsakemu povedal, v lanskem letu, septembra, avgusta, ne vem, julija, točno ne vem, ko sem bil zadnje v tujini, spoznal ljudi, ne, spoznaš tudi kakšno žensko. Nisem pa nikoli imel z nobeno nič. Nisem prevaral žene, še do danes ne. Sem pa se pogovarjal z ženskami, ne. Tudi telefonsko sem dal, zato ker jaz telefona nisem nikoli skrival. Je bil na mizi, je lahko vsak videl. Njo so pa klicali tudi bivši, meni ni motilo to, ne. Nisem tak človek, da bi motilo, ne kliče tiskače, ne. Ona je to zamerila in v eni priliki, ki me ena punca klicala, mi je tudi razbila rožo na glavi, vazo rože na glavi, da sem imel tako buško. In potem so začali se tebi tudi fizični napadi na mene, ki je ona izvajala. Kot moški mene je bilo počas, da bi šel tu komu ki prijaviti. Sem se potožil samo prijateljem, sem povedal, le to, razbila me rožo na glavi, me narila tu, me je opraskala, me je vrla dol s postelje, me je păhnala, ne. Bolj v zajebanci, ne bolj kukor, da bi neki to slabega, ne. Ta rekel, le to, ki dela baba, ne. In tudi to, da nimamo odnosov, malo kam, samo enemu prijatelju sem povedal, da že 2 leti nima nič z njo. Je rekel, sej, če je moja, je režeš skozi okno. Ne vem, ne zastopam teh žensk, kako lahko izkoristijo človeka do zadnje kaplje. In po je prišel dan
Dan D, to je bil 24. december, za Božič. Jaz sem naredil božično večerjo, vse pripravil, niso tili jesti. Hčerka je tela jesti, žena je ni pustila. Ne. Jaz sem pojel, sem pustil tam in sem šel v sobo spat. Ker nismo spali več že puhno časa skupaj. Ona je spala v otroški sobi z otroci, jaz sem spal v svoji sobi. In isto se je ponovilo za Silvestrovo. Jaz sem naredil za jesti, oni ne bo jedli, so šli na praznovanje v center. Ne. In tiskrat sem napisal en komentar na njen video, ki ga je dala, ne, ma nič kaj taha, nič žaljivega, ne. Samo kao da bi ne imeli mene, ne. So se obnašali, kukor da so neki, da so sami sebe, ne. Da nimajo očeta, da otroci nimajo očeta, da ona nima moža, ne. Da nisem niko in ništa. In sem dal en komentar. In potem se je pa začela ta prava vojna, ne. Ona je začela tu, je dala en video v 7. januarja v živo, da jaz sem nasilen tu, v 5., 7., 8., 9., vse živo, vse mrtvo mi je žalila, ne. Nisem nič reagiral, nisem nič napisal, ne. In 7. isti dan, zvečer, ne, je prišla k meni v sobo, ker jaz nisem nič reagiral, ne, to je bilo čudno. Zakaj jaz nič ne reagiram? Nič, kot da ni nič. Je žena mene napadla na moji posteli, kjer sem jaz spal po sebe, in mi je zatrhala z rok telefona, 2 telefona, mi je vrgla s postelje, ne, in zjala, kričala na mene. In istočasno sin je snimal, vse snimal, da bom kaj naredil, ne, in ona je klicala z drugim telefonom sestrično mojo. In sestrična moja, ki je bilo že vse to dogovorjen scenarij, je klicala policijo. Je rekla, evo, zdaj bo kaj naredil, ne. Grozovito, ne. Otrok se je začel jokati, ne. In policija je prišla. Korektno, popisala mene po sebe, njo po sebe in ugotovila, da nasilna je ona, ne jaz. Se je videlo na 100 km, da je nasilna ona. In je tudi peljala iz stanovanja. Skupaj z njo so šli še otroci. Jaz nisem nič ugovarjal. Sem bil prizadet, sem bil zmeden in pač, jaz sem mislil, da bo peljali mene, ne. Tako je klasično pri nas po učbeniki, da moškega pelje iz stanovanja. V tem primeru so peljali njo. In tisti dan, pač, ker je šla na policijo, tam ni bila uspešna, si jo odslovili. Mislim, da sploh niti ni bilo zapisnika, nič, razen tega zapisnika od intervencije, ki ga še zmeraj nimam, ampak v tem postopku zdaj sem ga tudi zahteval. In naslednji dan sem šel jaz na policijo vprašati, kaj se je zgodilo. Ja, gospa je bila nezadovoljna z nami, tako so mi rekli na policiji, in je šla. In res je šla k sestrični 3 dni in tam so potem te feministke, ne, vključno s Centrom za socialno delo, poruntali, kako grejo naprej. Njo so dali v materinski dom, ker tam drugom nisem imel kam dati jo, ne. In ona je potem 12. januarja šla spet, ali 9. januarja šla spet na policijo vložiti ovadbo proti meni za fizično nasilje in ekonomsko nasilje. Hvala Bogu, da imam ne fizično, sem rekel, psihično nasilje in ekonomsko nasilje. Da imam vse dokumente, da sem vse jaz plačeval. Res, mi smo prejemali socialno podporo, ne, za tisto razliko, kar nam pripada. Jaz dobavam veteranski dodatek, sem veteran vojne za Slovenijo, tudi veteranski dodatek vsak mesec in hodim delati, kar upam. In razliko smo dobili še od Centra za socialno delo. Ona ni prispevala pa nič. Kar je ona zaslužila, je šlo vse za njene potrebe, osebne potrebe njene. Je pa res kupila, rečemo, televizijo kupila ona, ma nisem nikoli rekel, da tu je kaj sporno. Ja, je kupila, ne. Ma stvari, ki stane, sem kupil pa jaz. Izlete, počitnice sem plačal tudi jaz. Ker je šla na Kubo, sem plačal tudi jaz. Ker je bilo ki za poslati na Kubo, sem plačal tudi jaz. Ne, tiste pozabe. In ko smo že rekli, 9. je šla na policijo, dala za mene lažno prijavo, ne, izmišljeno. Policija je naredila zapisnik. Ona me obtožila, da sem psihično, da sem zjav, da sem zmiril, da sem tu, da sem ono. Moram pa povedati, ne, da tu sem že opazoval, da me snimajo in me izzivajo, ne, provocirajo.
Zato sem pa predhodno že bil na policiji. Sem šel povedati, kaj se dogaja, so rekli, samo Rajko, nič ne narediti. Če te začne izzivati, groziti, napadati, vstani in beži hoditi. Kad boš pa pripravljen, pridi dati prijavo. Ker jaz nisem hotel dati prijave za nasilje. Ne. In tega dneva, 7. so prišli policaji, 3 policisti, eden je mene zaslišal, eden njo, en je bil tam vmes, kot med nami. Ne. Jaz sem povedal svojo, hčerka je bila z mano, je jokala, sem jo pomiril. In sem povedal svoje, kaj se je zgodilo. Ne. In ona je tam zjala, še na hodniku, kot divja, ne, se tresla, zjala. In potem policisti so tam se pogledovali, se gledali, se klicali na postajo, kaj naredimo, kar pripeljte jo. In so jo peljali njo. Akcija A ni uspela. Ker tisto je bila akcija pripravljena, da mene peljejo. Ne. Ni bila dobro skoordinirana, feministično in ni uspela. Tako da so njo peljali. In od tistega dneva potem se ni vrnila več v stanovanje. Šla je k sestrični, par dni, in kaj narediti. In oni so potem tu zgruntali s Centrom za socialno delo, ne, ker tu je poden od podna, kar se tiče Centra za socialno delo, kako narediti, da bojo vodstvo pred mano. In je podala pač na Centru za socialno delo, da jaz izvajam nasilje. Ki je mogla me prijaviti, ker če ni imela podržka Centra za socialno delo, moraš ti moškega potunkati, ne. Skupaj z, ne vem, s temi, ki ščitijo ženske, da podajo ovadbo zoper mene za psihično nasilje in ekonomsko. In policija kazenske ovadbe ni sprejela, je naredila samo zapisnik. Je ona me obtožila, da sem psihično, da sem zjav, da sem zmiril, da sem tu, da sem uno in ekonomsko nasilje. In kar jaz vem, ni elementu kaznivega dejanja, ne. Je pa zapisnik zdaj podlaga za pravljice na vsevednem Centru za socialno delo. Ne. Tam so svetovni prvaki v zavajanju, potvarjanju in pa tudi mogoče, ne vem, škodovanju otrokom. Če me ne vprašate, jaz sem pripravljen javno povesti, da Center za socialno delo škoduje otrokom, ne pa pomaga. Ne pa skrbi za otroke. Ker nimajo pojma, ki so otroci. Če bi jaz ukazal Center za socialno delo, bi imel nalogo samo deliti jabolka in hruške in nič drugega. Ker so nesposobneži na prvi črti. Hvala Bogu, za zdaj nisem imel še toliko opravka, ma vem iz prvega zakona, ker sem imel puhno opravka s Centrom za socialno delo. Ker so popušili na puhni črti. Vse, kar so delili, vse je bilo kontra. Vse sem na sodišču dokazal, da so nesposobneži. Totalni. In vse zmagal. Res, zgubil sem otroka. Ne. Ki ga je dobila žena. Samo tu, nič drugega. Ma vse kazensko, vse so zgubili. In nobenih posledic niso nosili, nobene odgovornosti. In isto bo zdaj. Zato, ko tako piše v učbeniki. Da moški, tudi če zmaga, nima pravice nobene. To pa treba to spremeniti. To moramo spremeniti. Ker to ni prav, ni pošteno, ne? Tu je krivica. Kako se bo to naredilo, bomo videli. Jaz zmeraj pravim, s resnico dosežeš marsikaj. Če je na drugi strani nekdo, ki je normalen. Ne? Zdaj, marsikaj v Sloveniji imamo na sodiščih in pa na Centri za socialno delo psihopate. Čiste psihopate. Ker bi jih bilo, moglo bi biti, kadar nekdo zajeba v kakšnem postopku upuhno, ne, ali na Centru za socialno delo, ali na sodišči, ne bi smel več obravnavati takih zadev. Bi me mogli vzeti pooblastilo. V eni fabriki, ki ti zgrešiš nekaj, ne boš delal več tega dela, te bo dal delati kaj drugega. In odplačati bojo trhali, kar si zajeval. A ste slišali, da je kakšna sodnica kdaj ki plačala, a pa kakšna Centru za socialno delo za zgrešene odločitve. Zakaj je toliko samomorov v Sloveniji? Malih na račun Centra za socialno delo. In tisti zapisnik je podlaga za vse, kar se zdaj dogaja, na kar se je Center za socialno delo obisil, na zapisnik, na pravljice. In Center za socialno delo Nova Gorica diktira potem sodišče, da izdaja sklepe, da se jaz moram izseliti iz stanovanja, da ne smem imeti stiku z otrokom za 1 leto, da ne smem si niti po telefonu pisati z otrokom, ker sva si vsaki dan pisala, kako je v šoli, kaj delaš, rabeš kaj, me pogriješeš. Ne. Tu sploh ni bilo pomembno. Pomembno je bilo iztrhano iz konteksta par slik
med mano in hčerko, ki je hčerka poslala, verjetno žena, ne hčerka, osla na sliki, par takih slik. Potem pa nič, zjutraj pa hčerka napiše, tata, kako si, kaj delaš. Tisto je ona žena naštimala in kadar mi je hčerka napisala, tata te pogrešam, tata te imam rada, je vse zbrisala. Je videti, da je zbrisala sporočila. In za Center za socialno delo je tu zadosti, da te začnejo obravnavati kot nasilnež, kot nevaren, ne vem, in tega jaz res ne razumem. Tako da zdaj sem dobil sklep od sodišča, da se moram izseliti iz stanovanja, katerega jaz plačujem, katerega jaz imam v najemi, v katerem jaz bivam. Zato bom pošel živeti kar na sodišče. Tu sem se odločil in tam bom tudi hladovno stavko, če bo potrebno. Pa še kaj več, ne samo to. In v tem času je prišel tudi sklep za začasno odredbo, da lahko pod nadzorom vidim hčerke. Ne vem, zakaj pod nadzorom, če že nisem nič slabega naredil. Res tu, te mnenje, ki pišejo tam na Centru za socialno delo, to morajo sanjati. Jaz jih ne zastopam. Ko sem šel na Center za socialno delo, edina stvar, ki je bila, ko sem imel stik z njimi, je bila, da sem šel tja pač ta predhodno svetovanje za ločitev. In sem predlagal normalno, ko vsak normalen človek, skupno skrbništvo, krijemo stroške vsak svoje, te detajle, normalne detajle. Ko je šla pa ona na Center za socialno delo za predhodno svetovanje, pa strogo, jaz sploh ne smem videti otroka. Ista mentaliteta, ko imajo na Kubi. Kot čisto komunistična mentaliteta, da moški otroka ne sme videti, a lahko vidi samo, kadar si ne dvigne kurac, po domače povedano. Samo dobesedno je tako. Na Kubi moški ne sme videti otroka, če žena ne dovoli. Ni tam nobenih zakonskih, da moški lahko dvigne, lahko vidi otroka. Ni šans. In mora skrbeti. Mora dati vsaki mesec toliko denarja. In ona je mislila, da živi še zmeraj na Kubi. In naš Center za socialno delo, ki je lahko rečem friz, da so psihiči, čisto krvni psihiči. In delujejo na podlagi pravljic. Sploh jih ne zanima ne resnica in niti jih ne zanima pravica otroka do očeta in dobrobit otroka. Zdaj, ko smo že pri otroku, vse te leto od prvega razreda do sedaj, vse, kar je bilo v šoli, sem jaz hodil z otrokom. Vse. Edina stvar, ki je šla ona zakomplicirati na šolo, je bila, da sem mogel jaz reči, da prostoršica iz drugega razreda, ki je bila razredničarka, je rasist do otroka. In potem se tam daje s šolo zaradi žene, ki je ona pač tako smatrala, ko ona ima rasistično glavo, razmišljanje, da se vsi gledajo njo, vsi razmišljajo o njej, ker v Sloveniji vsak se briga za sebe. Isto se je zgodilo, ko je prišla policija, ker ni uspela, tako je na YouTubi objavila, da slovenska policija je rasistična. Zato, ker je ni poslušala. Slovenska policija ni, če ti nisi normalen, bo posredovala normalno. Zdaj, če je kakšna druga zadeva na kakšnem drugem primeru, jaz ne moram o tem govoriti. V mojem primeru je posredovala prav tako, kot mora biti. Na podlagi dokaza in na podlagi, kar je videla. Ona takoj, da je rasistična. In ker je hudobna, hudobna je, in zdaj ima podporo Center za socialno delo, zaenkrat, je že dala na YouTube, ki je influencer na YouTubu, že 13 ali 15 videov, kjer me žali, kjer govori proti mene, kjer me obtožuje vse živo, da sem vojni zločinec, glede na to, da sem veteran vojne za Slovenijo, da taki so nevarni. Tudi Center za socialno delo v eni odločbi napisal, da mi, veterani, smo nevarni, potencialno nevarni. Ko sem delal 7 let v vojski, tudi sem potencialno nevaren, zato ker sem delal z orožjem in te stvari. Vse taka monada vzamejo proti tebe, ker nimajo ne glave, ne repa. Ki bi to reči še, zdaj, kar se tiče šole. Skrbel sem za otroka, v šolo sem bil skozi vse, kar je bilo potreba, hodil v šolo na razgovor, tu, na dodatna pomoč, ko otrok je prišel sem, ni govoril slovensko, da je počasi začel govoriti slovensko. Zdaj zna dobro slovensko.
Ma že odkar nismo skupaj 3 mesece, že so me klicali iz šole, da je šlo spet znanje dol. Pride v šolo, kakšne besede so kar španske. Zato, ker normalno doma ne govorijo slovensko in ne bojo nikoli govorili. Se pravi, kakšno korist ima otrok, ki je pri materi in oče ne sme biti zraven, da bi tu slovenščino učil in tu. Jaz ne razumem teh na centru za socialno delo. S kje so prišli, ne vem, s kjera bunkara so darili ven. Da ne vidijo korist otroka. Ne mene, otroka. To je nekaj neverjetnega. Ne? In zdaj jaz bom hodil na center za socialno delo, kot nasilnež, kot zločinc se tem z njimi dajati. In moram na podlagi zakona, ker če ne bo še slabši. Čeprav me to boli, ne? Ker ni prav, ni nepravično, je krivica. Krivica do mene. In zdaj bomo videli, kdo bo odgovarjal, ker se bo to vse rešilo, če se bo rešilo. Kdo bo odgovarjal? Spet bo kozmeren, oni ne vijo nič. Oni delajo na podlagi učbenika, nekega učbenika, ki je napisala ne vem kdo je napisal, ena feministka, ki nima pojma o življenju. Verjetno 27krat ločena. Po moje, ne vem. Tiste učbenike, kdo je pisal. A se jih pisali v Kumrovcu, ne vem, kje se jih pisali. Ne vem, kaj se bo zgodilo. Upam, da vse najboljše, ne. In hvala Bogu, zaenkrat me še noben ne lovi, ne, razen sodišče s tem sklepom, da ko me res boli, da ne smem ne pisati s otrokom, niti otrok meni, nič. In zdaj v petek se je zgodil spet en incident, ne. Jaz imam eno mačko, ki je hčerka zelo navezana na njo, ne, in zdaj me ne bo par dni, ker grem nekaj v Milano in potem bom šel še nekam drugam, in sem tega mačka vprašal hčerku od bivše žene, z drugega zakona, ker sva še zmeraj prijatelja, čeprav bivša trdi, da sem vsemi ženskimi iskren, jaz bivši ženi lahko grem na kafe vsak dan, se je vprašal, če bi vzela mačko, ker me ne bo, da bo pogledala mucu. Seveda je rekel, ni problema, pripelji, sem rekel, pridi sem, ker se en blok pred mano živijo, pridi sem, da mi pomagaš nes, ker ti dam vse za mačko za scat, za praskat, vse te stvari, ne. Je prišla in sva nesla v stanovanje od nje. In hčerka je bila na avtobusni in nas je videla. In je začala klicati, tata, kaj delaš, kje si, kam greš, ne? In jaz, ko sem jo slišal in videl, samo let se skrit, ker če ne bi kršil odločbo sodišča. A ni žalostno to? Pred svojim otrokom se samo mogel skrit. Do kam naš center za socialno delo, ki stoji za tem, pripelje, ne? In potem bojo rekli, da sem jaz kriv, da sem jaz nimam rad otroka, ker že govori, tako isti dan zvečer je bil nov YouTube video, uživo, kako jaz sem se šel skrit pred otrokom, ker ga nima rad. To je takoj bivša partnerka dala, takoj. Ne? Kako izkrivlja, potvarja in govori neresnice. Jaz sem samo skrit zaradi tega, ker imam sklep od sodišča. Nekaj nimam rad otroka. Ne? Ker je bil izdan ta sklep, da ne smem videti otroka. In to mi je poklicala ena CSD-ja, kao zastopnica za mene, da ima menedžer res. Potem sem je povedal, da tu je na pravljicah narejena ne vem, na podlagi česa jaz ne smem. Ja, boste že to rešili na sodišči. Ma kaj bom čakal 2 leti, otrok me ne bo videl 2 leti. Ne? In potem mi je rekla, ne, se zdaj je danes prišel še en sklep, kjer boste imeli stike pod nadzorom. Kakšne nadzorom? Povejte mi, na podlagi česa bom jaz imel stike pod nadzorom? Kaj sem naredil slabega, da moram imeti stike pod nadzorom? Ja, tako je, tako... In seveda, tako je, tako piše v učbeniki vašem. Točno tako piše v učbenikem, kar so ga pisali norci. Norci so pisali učbenik, s katerim videli ste. Ne ljudje, norci. In potem, v prvi fazi sem rekel, jaz nobenih stikov ne bom imel pod takimi pogoji. Ker boste rekli, da sem kriminalec in da sem nasilnež, potem ja. Da ker kaj tega ne bo nobeden mi tu rekel, da sem jaz tu, ne bom tega spoštoval. In pole po razgovoru s odvetnico je rekla, Rajko, tako je sistem naštiman, ne? Slabo naštiman, ne? Kjer prejudicira žensko, da ima vse prav, moški nima nobene pravice. Boljše je, da delaš stike, tudi če te bolijo, kakor da jih ne greš na stik.
Zato sem se še enkrat sem jo poklical in sem rekel, dobro, bom pod nadzorom, pero bom vse snimal. In otroka bom vprašal tiste stvari, ki so pomembne, kar mislim jaz, ne. Žena je skrivala pred mano dohodek od YouTubea, koliko dobava, ne. In zdaj, ko sem jaz dal vlogo na CSD spet za socialno podporo, ne, ker sem brezposeln trenutno, so mi zavrnili, tako da sem brez vsega dohodka, zaradi tega, ker je ona dobava od YouTubea dohodke. Od 1500 pa do 4000, 5000 evrov na mesec, kjer jih je skrivala, tudi pred našo finančno upravo, se pravi, bo imela še puhna opravka z zakonodajo slovensko. Samo dokler je pod okriljem cesta, da ja, ni treba nič plačati, ne. Zdaj je v materinskem domu, ne, ker ni sposobna vzeti najem enega stanovanja in poskrbeti za hčerko tako, kot je treba. Pri mene, jaz jih nisem vrgel v stanovanja, so šli sami. Zmeraj bi lahko prišla hčerka k meni, ali pa tudi ona, če se bi pogovorili, tako, kot je treba, ne. Ma začela je neko vojno, ki je ne more zmagati. Na dolgi rok nikoli je ne bo zmagala. Če je pravica na tej državi, jo ne bo zmagala nikoli. To je bilo lansko leto, je tašča zbolela in so jo peljali v bolnico, da je konc, ne, da bo umrla, ne. Moja, pač, zdaj tudi jaz mi je bilo težko, ne. Je rekla žena, da bi rada šla na Kubo, da jo vidi, kako je, ker tam katastrofa na Kubi v bolnici, če nimaš nekoga, da ti bo pomagal, umreš za rakot v bolnici, ne. Jaz takoj, kot človek dober, sem klical mojega direktorja, oziroma lastnika podjetja, sem rekel, nimam denarja, ki naredim. Ni problema, Rajko, evo, koliko rabiš. Mi je posodil denar. Sem kupil karto, sem dal ženi, smo kupili hrano in za 3 dni je že šla na Kubo. In ko je prišla na Kubo, čez par dni, je tašča umrla. Se pravi, zadnja stvar, ki sem naredil, sem, da sem ji še omogočil, da je mamo videla živo. In zdaj na koncu sem najslabši človek na svetu. Z mojim denarjem je šla videti mamo in zdaj bo govorila, da nisem nič naredil za njo. Prav nič. Če greste gledati njen kanal, boste videli, kakšen kriminalc in zločincem z njenih ust. Jaz nisem nikoli nič naredil njej. Prav nič. Zato, ker imam v glavi še zmeraj, da tu je obveznost. Da ti moraš narediti, tudi, a imaš ali nimaš. In tu bo tudi vplivalo slabo na otroka. Če bo tu miselnost prenašala na mojega otroka, ne, to je zelo, zelo slabo. Strani karakterja, ki ga bo prijel otrok potem od starša, in se strani, ker ne zna slovensko, otrok bo katastrofa od katastrofa. In tega Center za socialno delo sploh ne upošteva, njih to ne zanima nič. Važno je, da žena reka, da si nasilen, to je to. In oni so vsi srečni in vsi zadovoljni. To je poden od podna. Ne zastopim, res ne zastopim tega. To bo še duha štorija. Ne, ma jaz sem se odločil, da grem tu javno povest ven, ker edino možnost, ki imam, da ljudje vidijo, kaj se dogaja, kaj je res, kaj ni res. Da se kaj spremeni, ne more biti tako. Ker to me res boli, ne. Prvič, da ne morem videti otroka. Ta sklep od sodišča, tu je znanstvena fantastika, ne. Tu ne razumem sodnice, ki taha napisala. Da na podlagi ena pravljica, ne, izda tak sklep, brez nobenega nič vprašati. Ona bi lahko izdala sklep, poklicala policijo, preiskovalnega sodnika, ne vem, kako to funkcionira, bi me prišli iskat, pripeljali so na sodišče k preiskovalnemu sodniku, da jaz nekaj povem. Potem ni odloče ona začasno, predčasno, ne vem kako, da ker ne začne postopek, ki je prav, ki ni prav, ne. Da me vrže kar v stanovanja, ker sploh je lastniško stanovanje od najemodajalca, jaz moram imeti stanovanja, katerem imam najem, ne. In v katerem več ni bivša žena na najemni pogodbi. Tega ne razumem. Žena je prišla 2-krat, 3-krat v stanovanje v tem časi, dokler še nisem zamenjal ključavnice, pobrala svoje stvari, pobrala stvari otroka, kar je ostalo, sem jaz 3-krat, 4-krat, 5-krat pustil pred vrati, ko so pobrali. Kar jim ni pašalo, so razmetali po celem hodniku. To, kar govorim, vse vidite na njenih, to je vse javno.
Vse to je na njenih YouTube kanalih. Ona je napisala, da ni še, da rabe tu. Sem rekel, bom pogledal vse, kar je od otrok, vse, kar bom najdel še, bom spakiral, zložil lepo tako, kot je treba in pustim pred vrati. V stanovanje jo ne pustim, zaradi tega, ker so mi ljudje svetovali, da v stanovanje ne sme prist, ker ko bo prišla v stanovanje, se bo butnila v čelo, ne, in potem bo klicala policijo, da sem jaz udaril. In kaj se bo zgodilo? Evo, tisto, kar se 7. ni, se bo zgodilo tisti dan. Bo prišla policija, bo mene peljala. In cilj je dosežen. Sem me skinila stanovanja in bo ostane ona v stanovanju. Zato jaz nisem več dovolil priti v stanovanje. Ne zaradi drugega, ne. Zaradi tega. Ker to je bil edini še element, ki sem ga imel, da me ne bo kaj potaknila. Zato sem pa vse oblačila, vse, kar je bilo, kupil škatle v trgovini, nova škatla, zložil po noter, pripravil proraten, napisal, evo, imaš pred vrati, vse, pridi, poberi. Ščerka me je prosila še, če tata kupiš kaj, ker žena nikoli ni kupila enega bombona, ena čokolada, enega piškota, strogo prepovedano. Jaz sem kupil bombone, jih vrla v smeti. Na črno, na skriv, je ščerko kdaj kaj pojedli sladke. Ni pustila. Zdaj ščerka me je napisala in sem šel v trgovino, sem puhnil boršo, nakupil čokolad, bombonu, piškotu, tuna, paštete, take stvari, ki več časa lahko stojijo. Ne. In tisto sem vse pustil, eden od teh kratke je prišla, nekaj večkrat prišla iskati stvari, sem pustil na hodniki, ona je prišla kot divjak, razmetala, tu ni v redu, ono narabam, in toliko inteligentna, da je še snimala, še na YouTube dala. Kao, da sem jaz tako razmetano pustil. Jaz pa sem imel slike, ki je bilo vse zloženo lepo na hodniku, po škatlah in po tistih torbicah. Glavno je specializirana manipulatorka, to jih učijo v šoli na Kubi, ne? Točno tako, kako moraš ti ljudi manipulirati, ne? Tako kot kubanska politika, ki manipulira cel svet, tako ona dela z mano. Manipulira na podlagi diskreditacije. Čisto po učbeniku kubanskem. Je specialist za to. Zdaj, kar se tiče policije, so korektni, ne? Zaenkrat so korektni, niso nasedli. Primerjava s Centrom za socialno delo je katastrofa. Ne? Že tisti občutek, ko prideš, ta jemijo, da zdaj je prišel en nasilnež kriminalc. Da ima. Nimaš besede, če ki rečeš, ja, to ni prav, ja, tako. Zdaj, ker nisem mogli pri mene dobiti drugega, so rekli, ja, v prvem zakonu tudi je pisalo tle, da ste bili nasilni. Ja, ste prebrali, da sem bil oproščen, da nisem bil nasilen. Da je vse tisto, kar je pisalo, bilo zmošlotina. Tisto niste prebrali. Ja, bi rada videla tisto odločbo, je rekla na CSSD. Bežite zaprositi sodišče, pa vam je bo dala. Vi razpolagate z nekim, kar ni res. Kar je že bilo dokazano, da jaz nisem bil nenasilen, ne nič. Da je bila vse izmišljotina. In sem dokazal prvič in bom se dokazal tudi zdaj. Nobenem problemu, ni noben problem. Samo dejte delati korektno. In ne oni svoje zmeraj tumbajo svoje, ja, tako je, ona je rekla, da ste nasilen in zdaj mi moramo, če sem jaz tudi dal ovadbo kazensko, da je ona nasilna za mene, kje smo pritle zdaj, kako naredimo? Ja, veste, kako je moški, jih ne zastopi, ne dajo konkretnega dogovora. Če sem jaz dal, ona je dala ovadbo in sem jo dal jaz ovadbo, zakaj zdaj sem jaz nasilen na Centru za socialno, ona ne? In jaz dokazi sem dal, da je bila nasilna fizično do mene, da mi je spravljala podrejen položaj, da mi je žalila. To ni važno. Ni dogovora. Mahla, tema. Ja, mi smo dobili zdaj od sodišča, moramo sklepati sodišča. Ja, seveda ste dobili, so se dali tudi tako soglasje sodišču. Če že ne ve, sodišče ne dalo taha sklepa. Na podlagi čega ste? Ja, na podlagi pravljic. Zato smatram jaz, da nekorektno delajo, ne? Ker ne poslušajo obeh, poslušajo samo tisto, kar jim paša, ne tisto, kar je dejansko stanje. Ste šli kdaj pogledati v šolo, kako je otrok v šoli, vprašati? Niste šli.
Zato, kamor boste šli, boste dobili lih nasprotno informacijo, kar je ona pravi. Ona, kar govori, so pogledali vse vidite, mi smo bili idealna družina, bi rekel. Družina številka 1 v Sloveniji. Kot družina, ne? Po njenih videtih, ki jih je preko 600, ali če ne še več. Zdaj pa kar naenkrat, jaz sem najslabši, nisem nič naredil, nisem nič. Ma, ko smo se vozili po celi Evropi, hodili po hotelih, gor, dol, tiskrat sem tudi bil, nisem bil nič. Ne? Samo ona stave na ta kanala tudi moje osebne podatke, tudi javno je objavila mojo telefonsko številko, da zdaj ima ljudje celega sveta kličejo, enim je celo grozijo smrtjo. Ne? In tega nobenega centra za socialno delo tega ne zanima. Če bi jaz kaj rekel, takoj bi vsi skočili. Ne? Ona, ki me žali, me zmerja, me govori neresnice, potvarja, ni da ni, če pogledaš grozljivka, jih to ne zanima. To je tvoj zadeva, boš rešaval na sodišču. Če bi pa jaz kaj govoril, joj, ne daj Bože. In še najbolj žalostno je to, da vse tu govori zdraven otroka. Tudi tu jih ne zanima na centru za socialno delo. Da mene javno žali pred otrokom. Zdraven otroka govori stvari, ki niso resnične. Otrok zna špansko, zna slovensko, veste, da se bo zapomnil tu. Ne? Zdaj je zmeden, otrok je zmeden. Jaz vem, da je zmeden. In centr za socialno delo podpira, da je otrok zmeden. Ker če ne, tu bi prepovedal, ali pa bi rekel, ne govoriti.